Najprej z mano ministru za kmetijstvo Dejan Židan, ki bo predstavil informacijo o ukrepih in posledicah na urja s točo 11.7. v osrednjem vzhodnem delu Slovenije. Minister Židan. Ja, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lep pozdrav tudi z moje strani. Danes je vlada pod točko 22 razširjena sestanek seznanila tudi z informacijo o težavah z točo, ki jih je vreme povzročilo v začetku tega tedna. Vlada se je z informacijo seznanila, prav tako je vlada ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano zadolžila, da po predhodni oceni škode prouči in pripravi predlog možnih oblik pomoči oškodovancem na najbolj prizadetih območjih. In tisto, kar je pomembno, vlada je iz proračunske rezerve danes zagotovila interventno 250 000 evrov, ki bo na razpolago najbolj prizadetim občinam za odpravo najhujših posledic, ki jih je vremenska ujma povzročila. Do danes so zbrane aproksimativne ocene z strani lokalnih skupnosti, v naslednjih dneh bodo pristojne občinske in regijske komisije ocenjevale. Trenutne ocene posredovanja za strani lokalnih skupnosti so naslednje. Največja škoda je bila v občini Bistrica v Sotli, nekaj manj kot 5 milijonov evrov. Da boste razumeli, kaj to pomeni, ker mogoče te številke v slovenskih razmerah mnogo ne pomenijo, govorimo o občini, katere letni proračun je 2 milijona evrov. Veliko škode je bilo tudi v občini Brežice, 3 milijone 232 tisoč evrov, v občini Kozje 2 milijona 800 in ocena občine Podčetrtek, kjer je bilo pri škode 1 milijon 200. Poleg tega aktivnosti potekajo, takošnja aktivnost je bila pohod prihod kmetijske svetovalne službe na ogrožena področja, kjer je naredila prvo ceno škode in tako je pripravila tehnološka navodila. Zakaj so tehnološka navodila potrebna? Potrebna so zato, da se z nekaterimi tehnološkimi ukrepi zmanjša škoda ali pa se prepreči nastajanje nove škode. Po drugo, zelo pomemben je popis škode na ravni kmetije, ki ravno v tem trenutku, tudi v teh trenutkih v nadaljnjih dnevih bo potekal. Zakaj je to pomembno? Zato, ker to nam omogoča na nek način likvidno pomoč kmetijam. Kar pomeni likvidna pomoč kmetijam? Likvidna pomoč kmetijam pomeni, da ukrepe kmetijske politike, kateri kmetje so upravičeno prijeti, pa jih večinoma prejmejo ali decembra tega leta ali do junija naslednje leto, lahko ob ustreznih izjemnih primerih, kar je tukaj bilo, nekatere ukrepe izplačamo že do polovice oziroma do konca septembra, neposredna plačila ob seveda dovoljenju Evropske komisije, ki moram prepričati pa nekje 15. oktobra. Tisto, kar se trenutno še dogaja, ocenjuje se tudi prizadetost posameznih kmetij in seveda kmetije, ki so najbolj prizadete, te kmetije se bodo začeli pripravljati poslovni načrti, kaj narediti, da se v bistvu kmetija obdrži v svoji funkciji in proizvodnji. Naslednji operativni sestanek, ki ga imamo, potekal na ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Na tem sestanku bodo prisotni vsi štirje župani najbolj prizadetih občin, prisotni bodo tudi kmetijski svetovalci in strokovnjake za upravo škode, zato ker v bistvu dnevno preigravamo ukrepe, ki so trenutno na voljo. Tisto, kar bi rad povedal, da ne bo napačnega razumevanja, letos je država tudi omogočala sofinanciranje zavarovalnih premij, tako da pri ukrepih, ki jih pripravljamo, ne mislimo riskovati in delati neenakosti med tistimi, ki so zavarovani ali niso zavarovani, ampak so to splošni ukrepi pomoči. Hvala. Hvala, minister, za to odločilo vprašanje. Ja, zanima me, koliko znašajo te subvencije za zavarovanje kmetijskih površin, koliko denarja je na voljo in koliko je sploh zanimanje za to? Država Slovenija leta 2006 šla v sistem, ki omogoča, da država, to ta sistem smo seveda prijavili, da država sofinancira do 50% premije pri posamezni kmetiji oziroma na posamezno kulturo. V letu 2009 je bil ta sistem dosti uspešen, mislim, da je bilo za to uporabljeno nekaj manj kot 12 milijonov evrov. V letu 2010 je bilo na razpolago nekaj čez 12 milijonov evrov, izkoristek tega denarja je bil samo polovičen, manj kmetij se je odločilo. V letošnjem letu je na razpolago bilo še več denarja, 13,4 milijone oziroma 13,6 milijonov evrov. V končne številke tem trenutku ne vemo, do trenutno izkoriščeno za sofinanciranje premij se giblje med milijonom in 2 milijonoma. Tako da naša ocena je glede na to, kako poteka in poznamo, da ne bo večja kot 5 milijonov evrov. Seveda se lahko vprašamo, zakaj je tako. Ne? En od razlogov, zakaj je tako, je mogoče v tem, da kmetije so v zadnjih nekaj letih dosti težko živele, mnogo kmetije postavljajo nelikvidni,
imajo težave z tekočimi stroški in pravo repromaterijala. Drugi razlog je mogoče v tem, da večjih ujem zadnjo leto ni bilo in tudi to potem v bistvu pripelje. Tretje, kar je pa generalno Slovenija, za razliko od nekaterih drugih držav, ker imajo tudi stoletne tradicije, vzajemnih zavarovanj te tradicije nima. Potem je seveda vprašanje, kaj mislimo storiti naprej. Mi že za letošnjo leto, ko smo pripravljali razpis, je bil razpis bolj narejen tako, da bolj obvezuje zavarovalnice. Ker lansko leto smo prišli v neko dost nezavidno, za leto 2010 smo bili v nekem dost nezavidljivem stanju, in sicer, da največ škod zavarujeta dve paradržavne oziroma državne zavarovalnice in ena od teh zavarovalnic, kljub vsemu, da je v teh letih imela na tem škodnem področju, da je imela izgubo, je svoje kmete in kmetijske pridobivalce podpirala še naprej, ena od druga pa se je v bistvu odmaknila. In kmetje, ki so ostali brez možnosti lansko leto, enostavno niso mogli priti te druge. Ta druga zavarovalnica, ki tudi letos nadaljuje zavarovanje pri kmetih, letos ne pogojuje v bistvu prenosa vseh zavarovalnih bremen, vendar rezultat je takšen pač, kakor je. Katere možnosti imamo za naprej? Tisto, kar je v tem trenutku najbolj pomembno vedeti, je, da v letu 2014, do leta 2020, ampak leta 2014 začne nova finančna perspektiva, torej skupne kmetijske politike. Zakaj je to pomembno? Ker del tega je tudi zavarovanje proizvodnih in dohodkovnih tveganj pri kmetijski proizvodnji. Zakonodajni predlogi, kako to področje urediti na ravni Evropske unije in na ravni tudi posameznih držav, pa bodo posameznih državam predstavljeni nekje jeseni tega leta. Marko? Jaz sem zanimal v rebalansu, če je to karkoli vplivalo, tako ste se ta teden pogajali, pač ministr Križanič je prejšnji teden povedal, da boste ta teden šli še enkrat čez, rezali stroške, ne, in občine so se lih pač nastopile v tem tednu, da jim že tako reče država, koli investicije, da zanimljajo, če pač to, kar ste zdaj govorili, kako to vplivalo. Zdaj na vprašanje o rebalansu, jaz predlagam, da vprašate pristojnega ministra, ne, ta znesek, ki je bil danes namenjen kot intervencija na pomoč za nujne ukrepe za odpravljanje škode občina, pa gre iz proračunske rezerve. Za eno kolega za Pop TV. Afera zaradi E-koli je povzročila padec cen skoraj vse zelenjave, slovenski kmetje, slovenski pridelki so zaradi tega. Si zamudila, samo na temo, na teme, ki so vezane na sebe. Imate vsaj en komentar na to, da so zdaj še manj konkurenčni, en komentar na to, kako boste zaščitili slovenske pridelovalce. Ja, jaz rad dobrim, samo če bo sklo dobri. Imamo še pet ministrov, tako da imamo zelo dobro sestavljeno. Če imaš na temo, posto potem, da. Če imaš na temo. Jaz bi samo kratko glede rebalansa, mi samo zanima, kje boste krčili, katere investicije ne boste izvedli. Rebalans kmetijskega ministrstva poteka takole, da v letu 2010 je bila poraba na področju resore, ki je pokriva 427 milijonov 894. Po rebalansu bo letošnja poraba nekaj višja, to je 432 milijonov 324. Bila je pa planirana v trenutnem proračunu, ki še ni bila planirana višja 493. Kaj je bilo više načrtovano? Mislili smo, da bomo uspeli potegniti še več evropskih sredstev v Slovenijo. V tem trenutku kaže, da bo zadnja program razvoja podeželja, da bomo imeli nekje 140 do 142 milijonov evrov izkoriste. Ob tem pa tisto, kar nam je pomembno, je pa, da bo ob samem rebalansu sprejet sklep, da kolikor znamo ministrstva iz programa razvoja podeželja in drugih evropskih skladov pridobiti še več denarja, da lahko to naredimo in na slovenskem delu spremlja proračunska rezerva. Tako da za tega stališča bi rad tukaj podaril, da interes resorja, katerega je naš resorni minister, to je kmetijstva, zlasti skozi pravočasno plačilo neposrednih plačil in kot ostalih ukrepov, ki izvajamo, nobene primere ne ogrožene. Hvala minister za vseeno poročilo. Drugič povečanje.